Spoštovani, prisrčno pozdravljeni v kristalni dvorani predsedniške palače. Danes je pred nami javna predstavitev drugega kandidata izmed štirih kandidatov, ki jih je predsednik republike v prejšnjem tednu predlagal v državnemu zboru v izvolitev za prosta mesta sodnikov Ustavnega sodišča Republike Slovenije. Z mano je tokrat izredni profesor dr. Matej Accetto. Kot je znano, bo 26. marca, torej v kratkem, potekel mandat dvema sodnikoma in eni sodnici Ustavnega sodišča in 24. aprila še mandat enemu sodniku Ustavnega sodišča. Predsednik republike je že v lanskem letu takoj po prejemu obvestila o poteku mandata in po razpisu, ki ga je dolžen objaviti po zakonu, začel s pripravami na ta zelo obsežen in pomemben kadrovski postopek v okviru predsedniških pristojnosti. Po preučitvi vseh prispelih predlogov, po opravljenih vrsti formalnih in tudi neformalnih posvetovanjih, po opravljenih treh krogih posvetovanj z vodji poslanskih skupin in poslancema narodnosti, je predsednik republike, kot veste, predlagal štiri kandidate za sodnike Ustavnega sodišča. Za vse štiri meni, da izpolnjujejo visoke strokovne kriterije za opravljanje te funkcije, imajo potrebno zaupanje in hkrati utemeljeno sklepa, da imajo tudi potrebno podporo za imenovanje. Naj ob tem posebej poudarim, da bomo praktično v slabem letu zamenjali dve tretjine sestave Ustavnega sodišča Republike Slovenije, kar je izjemen postopek, še posebej glede na pomembno funkcijo Ustavnega sodišča v naši državi. Zato je za tak postopek tako obsežen pomembno modrost, potrpežljivost in veliko posvetovanj, zato da na koncu lahko pridemo z usklajenim predlogom, za katerega lahko utemeljeno sklepamo, da bo dobil tudi potrebno večino v državnem zboru. To je pomembna in zapletena procedura in predsednik republike je vesel, da nam je uspelo v tem času vendarle oblikovati predloge tako, da lahko pričakujemo v državnem zboru tudi njihovo izvolitev. Danes je z nami dr. Accetto, izredni profesor na katedri za ustavno pravo Pravne fakultete Univerze v Ljubljani, sicer predavatelj evropskega prava. V gradivu za današnjo predstavitev ste dobili podrobnejše podatke o njegovi znanstveni in poklicni poti, sedaj pa prosim še dr. Accetta za nekaj uvodnih besed. Hvala lepa. Hvala lepa tudi vsem za vašo pozornost, tistim, ki ste tu in tistim, ki boste to predstavitev gledali kasneje. Uvodna naloga ni najbolj hvaležna za kandidata, ampak razumem, da je smisel te predstavite tudi v tem, da se malo predstavim javnosti in vsem, ki mojega dela še ne poznajo, tako da mi odpustite, da bom sam povzel nekaj bistvenih poudarkov iz moje poklicne poti. Študiral sem dodiplomsko študij prava in doktorski študij na Pravni fakulteti Univerze v Ljubljani, magistriral pa na Univerzi Harvard v Ameriki, kjer sem kasneje tudi upravil priložnostno par predavanj na njeni pravni fakulteti in fakulteti za državne študije. Nasploh je bilo težišče mojega poklicnega dela predvsem raziskovalno in pedagoško delo na univerzah, predvsem na Univerzi v Ljubljani, poleg tega pa tudi na vrsti fakultet univerzah po svetu, uglednih univerz. Če se omejim na daljša gostovanja, sem med drugim dvakrat gostoval na pravni fakulteti in enem od koledžev Univerze Cambridge v Veliki Britaniji, na Univerzi Waseda v Tokiju na Japonskem, predaval en mesec na podiplomski šoli Kitajske akademije družboslovnih znanosti v Pekingu, več let izvajal predmet v okviru magistrskega študija v Kesegu na Madžarskem in nazadnje tri leta od leta 2013 do septembra lani predaval na ugledni podiplomski šoli Univerze Katolika v Lizboni v odlični mednarodni učiteljski zasedbi največjih poznavalcev evropskega prava in sorodnih področij. Na svoji poklicni poti sem imel tudi nekaj neposrednih izkušenj s pravno prakso. Med drugim še iz časa
pred pristopom Slovenije k Evropski uniji nekaj časa delal na sodišču Evropske unije v Luksemburgu in potem kot član britanske fundacije Lorda Slina za evropsko pravo leto dni sodeloval s britanskimi sodniki in odvetniki pri vrsti konkretnih sodnih zadev z področja evropskega prava. Sicer pa sem tudi tu s pravosodjem ostajal v stiku predvsem kot pravni strokovnjak. Naprimer kot predavatelj na upravno-pravni sodniški šoli, s predavanji evropskim sodnikom in tožilcem v okviru Evropske mreže za izobraževanje v pravosodju, kot član Nacionalne komisije za pravno redakcijo historične sodne prakse sodišča Evropske unije, kot eden izmed predsednikov izpitnih komisij za sodne tolmače in v podobnih strokovnih vlogah. Ampak kot rečeno, težišče dosedanjega dela je vendarle bilo pedagoško in raziskovalno delo na univerzi z bibliografijo in biografijo, ki je na voljo v mojem življenjepisu, ki ste ga novinarji tudi danes prejeli, kot razumem. S tem se lahko tudi premaknem na vprašanje, zakaj sem se odločil, da dam svoje soglasje k predlogu za ustavnega sodnika. Takoj lahko povem, da odločitev ni bila lahka. In če sem iskren, da sem začel resneje razmišljati o kandidaturi, šele po spodbudi več kolegov, še pred vrnitvijo in po vrnitvi v domovino lansko jesen. Verjetno pa bo za pojasnitev moje odločitve najbolje, če vendarle začnem in predvsem pojasnim svoje videnje, svoje poglede na vlogo ustavnega sodišča in potem tudi svojo vlogo v njem. Ustavno sodišče je pravni forum posebne vrste. Po eni strani mora kot varuh ustave nadzorovati delovanje zakonodajne in izvršilne veje oblasti, da ostaneta znotraj pravno dopustnega okvira svojega ravnanja in da ne presežeta obsega svojih pristojnosti v okviru načela delitve oblasti. Po drugi strani pa je zlasti prek instituta ustavne pritožbe tudi končni domači razsodnik v tistih konkretnih sodnih zadevah, v katerih se pojavi vprašanje morebitne kršitve temeljnih pravic posameznikov ali kako drugo posebej pomembno ustavno-pravno vprašanje. V obeh teh vlogah je naloga ustavnega sodišča, tako kot sodišč nasploh, da se argument moči umakne moči argumenta. Da torej tehtanje kakih političnih ali družbenih interesov nadomesti s tehtanjem objektivnih razlogov za takšno ali drugačno odločitev, kot jo narekuje pravni red oziroma nosilno načelo pravne države. Ta naloga pa ni zgolj nekakšno tehnicistično uporabljanje enostavnih pravnih pravil, ampak je iskanje pravih odgovorov na pogosto težavna vprašanja razlage posameznih določb ustave oziroma pravnih načel kot pravnih vodil višje ravni, marsikdaj tudi tehtanje med različnimi pravicami oziroma legitimnimi interesi, ter končno včasih tudi obravnava povsem novih pravnih vprašanj, s katerimi se sodna praksa še ni srečala. Moja ocena, ki jo po mojem mnenju podpirajo tudi dosedanje izkušnje ustavnega sodišča, je, da se ustavno sodišče s to svojo nalogo spopada bolje in učinkoviteje, če v svoji sestavi združuje tako predstavnike pravosodja oziroma pravne prakse, kot tudi predstavnike akademske sfere oziroma pravne doktrine. Kot kaže, je predsednik republike skupaj s predstavniki političnih strank tudi v tokratnem postopku izbora prišel do podobnega sklepa. Poleg tega, končno, je v zadnjih desetletjih vse bolj soodvisnih držav in razmaha mednarodnega varstva človekovih pravic do večjega pomena, včasih tudi s povsem novimi izzivi, prišla tudi primerjalno pravna razsežnost ustavnega prava. Še posebej pa je za Slovenijo postal pomemben pravni red Evropske unije, ki ga mora ne le spoštovati, ampak tudi sooblikovati. Pri tem pa lahko tvorno vlogo enakovrednega sogovornika v evropskem sodniškem dialogu odigra tudi slovensko ustavno sodišče. Drznem si upati,
da lahko tudi v tem oziru s svojimi mednarodnimi izkušnjami in poznavanjem prava Evropske unije sam Ustavno sodišče tvorno ukrepim. Končno pa za to uvodno predstavitev še nekaj misli o tem, kaj sam pričakujem od dela na Ustavnem sodišču. Ustavno sodišče, po mojem mnenju, ne sme biti akter družbenih sprememb, ampak zgolj dosledni varuh ustavnega reda. V tem oziru me je kot zunanjega opazovalca dela Ustavnega sodišča na splošni ravni predvsem skrbel visok pripad sodnih zadev, ki Ustavno sodišče, kot tudi marsikatero drugo tovrstno sodišče v Evropi, sili vsaj na vides nehvaležno izbiro med na eni strani zožujočo razlago pravnega interesa za kazuistično omejevanje dostopa do sodišča in na drugi strani vsebinsko siromašnejšo obravnavo preštevilnih zadev. Vsaj na papirju bi tako sam zagovarjal nekoliko drugačno ureditev, po kateri bi Ustavno sodišče imelo jasno izraženo diskrecijsko možnost filtriranja zadev, da bi se lahko samo posvetilo samo najpomembnejšim zadevam, pa zato tistim bolj poglobljeno, a to bi zahtevalo celovitejšo prenovo celotnega sodnega sistema in tudi samozavestnejšo ustavno sodno presojo rednih sodišč, da za to obliko in odliko sodnega varstva posamezniki ne bi bili prikrajšani. To vrstna prenova pa bi bila obsežna in nemara tudi nujno postopna, tako da ne znam oceniti, kdaj bi do take spremembe sploh lahko prišlo. V vsakem primeru pa se v trenutnem položaju niti ne počutim poklicanega za razmislek o spremembi pogojev dela institucije, ki se ji bom v primeru izvolitve v kratkem šele pridružil. V določenih pogledih čas za vstop v to vlogo ni najbolj hvaležen. Čeprav se v več pogledih kakovost slovenskega pravosodnega sistema izboljšuje, kot v svojem nedavnem poročilu ugotavlja tudi Evropska komisija, se Ustavno sodišče in pravosodje nasploh soočata s trajnimi izzivi zaupanja v pravo, zaupanja, ki ga sooblikujejo tako pravičnost delovanja sodišč, kot vides, ki se v tem delovanju ustvarja v očeh širše javnosti. Za ta izziv ne obstaja enostavno zdravilo s hipnim učinkom. In tudi Ustavno sodišče je le eno, pa čeprav pomembno kolesce v ustroju delovanja pravne države, ki je navsezadnje odvisna od nas vseh, ne zgolj od deveterice sodnikov na Betonovi ulici. Zato lahko sklenem še s kratko refleksijo na vprašanje, ki ste ga novinarji v petek zastavili že profesorju Pavčniku. Češ, ali se veseli dela na Ustavnem sodišču? K sreči sem sam ob razmišljanju o kandidaturi prišel do spoznanja, da se deloma tega dela res tudi sam veselim. Obenem pa prav tako čutim breme odgovornosti, ki bi jo z opravljanjem te funkcije prevzel. Eno brez drugega v tem primeru preprosto ne gre. V primeru izvolitve sem pripravljen sprejeti oboje. Hvala lepa. Hvala lepa, dr. Accetto. Dr. Accetto je na razpolago za morebitno vprašanje. Želite? Ja, če lahko, kar ne. Samo trenutek bojo prinesli sam mečkan, ja. Da je bilo neke vrste politično trgovanje. Bi se po vašem mnenju politika morala omakniti z tega postopka? Je to sploh možno? Dobro vprašanje je, kakšna bi bila sploh lahko alternativni postopek izbere ustavnih sodnikov. Na nek način je logično, da pri izbiri ustavnega sodišča sodelujejo drugi predstavniki, izvoljeni predstavniki oblasti v Sloveniji. Na zadnje načelo delitve oblasti funkcionira v obe smeri. Pomembna vloga ustavnega sodišča je, da nadzira ustrezno postopanje drugih dveh vej oblasti in seveda obstajajo tudi vzvodi, s katerima druge dve veje oblasti nadzirata oziroma skrbita za ustrezno delovanje ustavnega sodišča.
Kot kandidat seveda bi si želel, da bi se postopek odvrtel čim hitreje, ampak v danem položaju lahko samo razumem, da je, kot je že gospa Kovač, mislim, da na začetku uvodoma dejala, postopek izbere ustavnega sodnika nikjer ni lahak. Ne. Morda v Sloveniji v tem pogledu kljub vsem težavam še bistveno uspešnejši, kar se tiče časa, pa tudi morda političnega trgovanja po nekih kakršnih koli že pripadnostih, kot v kakšnih drugih državah z ustaljenimi, dolgoletnimi pravnimi in ustavnimi tradicijami. Res pa je, da je naloga tako politike kot ustavnega sodišča in članov ustavnega sodišča, da se politika umakne tisti hip, ko je ustavno sodišče postavljeno in tisti hip, ko novi član začne delovati kot sodnik ustavnega sodišča. Od tiste točke naprej je ustavno sodišče in mora biti samostojni nosilec, samostojne in enakovredne veje oblasti, katere bistvena naloga je ravno ta, da nadzira ustrezno delovanje drugih dveh vej oblasti. In na enak način tudi jaz to svojo vlogo razumem in jo bom upravljal, če bom izvoljen. Hvala lepa. Še eno vprašanje. Se nam boste pridružili tukajle. Hvala lepa. Lepa Radio Slovenija. Mene pa zanima, že sami ste omenili razmerje med evropskim pravom in domačim slovenskim pravom in da računate, da boste lahko tudi v tem smislu kot ustavni sodnik veliko prispevali. Ali pa so verjetno to teme, ki bodo zdaj ključni izziv v 9 letih na ustavnem sodišču. Namreč, če se je v preteklosti ukvarjalo veliko s tranzicijo, lastninjenjem, denacionalizacijo in tako naprej, so zdaj v spredju bolj človekove pravice, pa tudi evropska vprašanja, vprašanja, s katerimi se celotna Evropska unija sooča, skupna varnostna politika, skupna obrambna politika, migracija in tako naprej. Prvi izziv, ki vas bo mogoče že čakal kot ustavnega sodnika, je zakon o tujcih. A so to teme, ki bodo na agendi, seveda jih ne izbirate sami, kot ste prej rekli, ne? Ja, niti jih ne izbiramo sami, niti jih ne smemo izbirati sami, ne? Oziroma ustavno sodišče razsoja o tistem, za kar je pozvano, da o tem presodi. Tako da in še posebej zato, ker ko razmišljam o izzivih svojega dela na ustavnem sodišču in o bremenu odgovornosti, je sestavni del tega tudi dejstvo, da gre za 9-letno obdobje. Ne? In v 9 letih se bo svet morda korenito spremenil. Ne? Tako da ta najin pogovor, ki mora, kot že sami veste, ostati na ravni splošnosti, v bistvu ne more zdaj ta hip prerokovati in ponuditi zelo jasne perspektive, s čem vsem se bo sodišče ukvarjalo. Ampak če pogledava nazaj, imate prav, da je del dela ustavnega sodišča zaznamovala tranzicija. Ampak če nekako poskušamo izbrati iz mnogih odločb ustavnega sodišča tiste, ki se nam še danes zdijo najpomembnejše in nekako tudi trajne po svojem učinku, se jih mnogo dotika najbolj temeljnih vprašanj, ki bodo večna in večno in vedno najbolj pomembna. Temeljne pravice, kako točno jih razumemo v različnih kontekstih. Ne? V 90-ih letih je bilo nekaj pomembnih odločb o tranzicijskih vprašanjih, ampak je bilo tudi zelo veliko vprašanj, na kakšen način razumeti posamezne institute prava, načelo zakonitosti v upravnem pravu, procesne kautele v kazenskem pravu, vrsta zanimivih, pomembnih in za naslovnike teh vprašanj, ključnih, usodnih vprašanj, tehtanja med različnimi pravicami, ne, v katerih se mora ustavno sodišče na čim bolj pravni način postaviti kot razsodnik na stran morda ene od 2 utemeljenih in ustavno varovanih pravic, kadar so si v nasprotju. To vrstne težave, mislim in izzivi bodo še v prihodne stalnica dela ustavnega sodišča. Katere bodo pa tiste izjemne zadeve, ne, ki tudi malo bolj odjeknujo v javnosti zaradi politične aktualnosti, si pa ta hip zdaj, oprostite, ne bi drznil niti špekulirati, se pa bojim, da naj bodo oba presenetle v naslednjih 9 letih. Dobro, se vi v bistvu šele prihajate na ustavno sodišče, ampak sami ste zdaj omenili politično aktualnost, jaz pa dodajam še
pričakovanja politike, pritiski politike ob določenih zadevah, ki jih ustavno sodišče dobi. Kako mislite, da se boste lahko izolirali od tega, če se boste lahko? Ja, najprej bom rekel takole. Jaz si v bistvu ne znam predstavljati situacije, v kateri bi se te pritiski politike na kakršen koli način jasno izrazili v razmerju do ustavnega sodišča. Verjamem, da bo politika imela določena pričakovanja in to neodvisno od tega, ali je ta politika podpirala izbor določenega števila ustavnih sodnikov ali ne. To je narava politike. V najbolj idealnem sistemu bo zakonodajalec verjel, da počne, da izvaja svoj del oblasti na korekten način in pričakoval, da bo ustavno sodišče temu pritrdilo. Kar je verjetno in zame gotovo največji garant samostojnosti sodnika, sodišča, pa je samostojnost konkretnih sodnikov. In v tem kontekstu lahko govorim samo zase, ko rečem, da ne vidim nobene poti, da bi politika lahko na moje odločanje vplivala drugače kot z argumenti, ki jih bo recimo vlada ali državni zbor ali kakšen drug organ drugih dveh vej oblasti predočil v postopku pred ustavnim sodiščem, tako kot vsaka druga stranka, ko do njega pride. Tista misel, ne, je po mojem zelo pomembna, pravo zelo znana, stara misel, pa vendarle zelo pomembna in ustavno sodišče je ravno tisto, ki mora poskrbeti kot prvak sodne veje oblasti, da se vedno izvaja. Ne argument moči, ampak moč argumenta. Hvala lepa. Morda še kakšno vprašanje? Če ne, se vam najlepše zahvaljujem za vašo prisotnost, doktor Accetto, za izčrpne odgovore in jutri nadaljujemo s predstavitvami še dveh preostalih kandidatov za ustavne sodnike. Hvala lepa. Hvala lepa.